bi kar začeli z našo krogo mizo. Lepo zdrav vsem, ki ste prišli. Malce smo ugibali, pravzaprav koliko ljudi bo. Hvala, no, za lepo presenečenje, ker nas je kar veliko. Ki vas ta tema zanima. Ta dogodek je, da na začetku povem, sad sodelovanja kolegov iz spletnega magazina časnik.si, civilno družbene pobude Resnica in sočutje in pa založbe in tednika Družina. Umeščen pa je v okvir socialnega tedna 2015, ki nosi krovni naslov v iskanju dialoga. Mogoče se kdo sprašuje, ne, zakaj se je v tem dialoškem okviru znašla okrogla miza, ki govori o nekem zakonu, ki znova govori o nekih stvareh iz preteklosti, pa celo, ki se ga drži v javnosti nek vzdevek tehnični zakon. Ampak zdi se mi, da je vendarle odgovor na to vprašanje dosti jasen. Ta zakon, ki je bil po dokaj burni parlamentarni razpravi sprejet julija, uveljavljen avgusta, predstavlja na nek način, oziroma želi spodbuditi ta nek zastali ali pa mogoče celo zaustavljeni dialog z narodovo preteklostjo. Torej dialog, ki ga moramo nujno nadaljevati, če hočemo stopiti tudi v prihodnost. No, torej zakon o prikritih vojnih grobiščih in pokopu žrtev, ki je v središču te razprave, je star, recimo, ne, skoraj nič, ne, komaj slabo dva meseca je uveljavljen. Po eni strani mogoče premalo za neke temeljitejše analize, kaj zakon konkretno prinaša, po drugi strani pa dajmo se držati stare ljudske modrosti, da se dan po jutru pozna in to jutro bomo zdaj skušali pogledati in iz tega jutra mogoče ugotoviti, kakšen dan se nam obeta na podlagi tega zakona. O samem zakonu in njegovih širših razsežnostih pa bomo govorili z ljudmi, ki imajo o tem res kaj povedati. Če začnemo tukaj od moje desne, dr. Jože Dežman, predsednik vladne komisije za reševanje vprašanj prikritih grobišč, dr. Jože Balažic, vodja Inštituta za sodno medicino, gospod, moram pogledati, ker smo novi, ne? Dušan Pšeničnik, magister, generalni direktor direktorata za notranji trg na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo, ki je pristojno ministrstvo za izvajanje tega zakona, in pa Peter Sušnik, predsednik Nove slovenske zaveze, to pomeni civilno-družbene organizacije, ki daje glas žrtvam in njihovim svojcem, ki jih ta zakon obravnava. Mogoče kar začnemo, gospod Dežman, ali pa vprašanje za vse pravzaprav. Gledajte, zdaj smo v nekem čudnem času, ko se vsi ukvarjamo bolj ali manj z enim vprašanjem, prebežniško, migrantsko krizo. Zato sem mogoče komu postavljal vprašanje, ali je sploh smiselno v tem času akutne krize se pogovarjati o preteklosti, o žrtvah iz nekih prikritih grobišč, ki so nastajala tam pred 70 in več leti. To meni, kako osmisliti pravzaprav današnjo okroglo mizo ob siceršnjih akutnih problemih, s katerimi se soočamo, so pred našimi vrati ali pa že prestopajo naš prag. Mogoče izziv za vse štiri. No, hvala lepa. Gospe in gospodje, tudi z moje strani lep pozdrav. Se pogledajte, vprašanje ilustriramo lahko zelo nazorno. Če bi v Srebrenici spoštoval osnovni bonton obnašanja za zaščitimi osebami, pač ne bilo teh 8000 bošnjakov pobitih. Če bi leta 45 spoštoval in tudi delno v 46. letu, če bi v Jugoslaviji vsaj približno spoštovali ene protokole, ki govorijo o obnašanju zaščitnimi osebami, ne bi bilo več kot 250 tisoč pobitih. A ne? Se pravi, te zaščitene osebe so pa seveda v našem primeru vsi ti ljudje, ki jih zdaj po teh prikritih moriščih in grobiščih iščemo. In tudi te izjave, ki so iz vrst samih storilcev Srebrenice prišle, so pač, ker smo videli, da po letu 45 ni bil nihče kaznovan, smo računali na to, da tudi mi ne bomo. Ne? Eno, to je ena raven tega obnašanja, druga raven je pa seveda ta, da Slovenija mora vstopiti, zdaj, če hočemo v dialogu se pogovarjati, v ta dialog, ki poteka čist po vseh ranjenih skupnostih. Po vseh skupnostih,
ki so obremenjene z dediščino velikega zločina, je temeljni premik ta, da se začne dialog. In tukaj je stvar zelo neusmiljena. Neusmiljena je zato, ker preprosto temu dialogu ne moramo uidati. In jaz imam tukaj en citat, se pravi, Viktor Frankl je govoril nekoč v Tirkheimu in je rekel, poti v bodočnost ne sme blokirati preteklost in sprava tudi v imenu mrtvih. Se pogledamo samo hudo jamo. Huda jama oziroma žrtva izrova svete Barbare nas ne usmiljene osiljo govoriti. Po oznaki, ki se je reklo drugorazredno, je prišlo do silovitega dialoga, ki je govorca odnesel iz političnega prizorišča. Se pravi, je ta odgovornost v dialogu bila postavljena razmeroma resno. To, kar se zdaj ta hip dogaja, recimo ob nekaj teh primerih, recimo v Karlovici, kjer Zveza borcev želi spet postaviti razliko med več vrednimi in manj vrednimi mrtvimi, je to stanje, ki smo ga imeli leta 1993 v Godešiču. Tam so izklesali imena nekaj partizanskih žrtev iz spomenika, ampak čez nekaj let je prišel zbornik v Godešiču, kjer so vsi mrtvi brez vsega špetirja med živimi in mrtvimi noter. Se pravi, ta rasistični refleks ali pa to produkcijo sovraštva, ki je pač eni strani v slovenski družbi še zmerom nekako prirojena, mora zginti. In ta odnos, ne, da ti na eni strani bi sprejemal begunce iz Sirije, ne bi pa sprejemal naših iz Argentine ali pa se bi priznal ene pravice, končno recimo beguncem iz Bosne, ne bi pa priznal ene pravice pri denacionalizaciji. To so klasični postopki dialoga, kjer morajo eni rasistični ali pa kulturno rasistični refleksi tituizma iz družbe zginti in ta dialog je ključna sestavina naše poti v normalnost. To pomeni, da bomo, če ne druzga, minimalno izpolnili mednarodne konvencije in zakon, tak kot je, je kodificiral stanje iz leta 2009. Potem, ko je bila huda jama prehuda, je komisija leta 2010 sprejela programska načela, ki jih je januarja 2013 druga Janševa vlada sprejela in zdaj so ta praksa ali pa ta izkušnja komisije je zapisana v zakonu. Ta zakon pa preprosto pomeni tisto kapilarno okužbo z nasiljem poskušati tudi kapilarno ozdraviti. Tako enostavno, tako velik je ta uložek, a ne, se pravi, da se ne bomo pobijali med sabo in da ne bomo pobijali drugih, kak nam pride. Tako pomembna je ta stvar, a ne, tudi dan. Je potencijal zakona, ne, ja. Doležitsno. Ja, res je, to, kar je že povedal, recimo, imamo begunce, imamo pa tudi svoje pokojne. In vsak pokojni ima pravico, da ga pokopljamo iz imenom in priimkom. Zdaj, naša naloga na inštitutu je predvsem tole, da poskušamo dati tem ljudem ime in priimek, ker si vsekako zaslužijo. Kako bomo to naredili? Zdaj, zakon nam v 10. členu to možnost daje. Nekako sem vesel, da je to se tako definiralo, da je pač neka inštitucija tista, ki je odgovorna, da da ime in priimek tem pokojnim žrtvam. In to je prav in mislim, da je tudi naloga vseh nas, da to dejansko res naredimo in zakon potem bo zaživel v tem pravem smislu, kot je sprejet. Kaj se bomo najbolj še kasneje vrnili, vsako še nič ni mogoče malo izzivalno vprašanje tudi za vas podobno, zakaj se je smiselno o tem zakonu zdaj pogovarja? Ste novi na tem področju, mogoče zaradi tega vaše mnenje še to bolj dragoceno? Ja, mi smo res popolnoma novi na tem področju. Mi smo dnevno vpeti v aktualno problematiko gospodarstva, potrošnikov, tudi beguncev, če želite. Ta tematika pa je dejansko takšna, da meni, mojih sodelavcev, ni bila vsebinsko blizu. Tako da tudi mi smo se tlele pravzaprav najprej šele vključili ta dialog na relaciji s komisijo, da se spoznamo s to problematiko, spoznamo s tem delom in se bomo vključili tudi v relaciji z vsemi ostalimi deležniki, ki so tukaj potrebni.
Bi pa rad nekaj izpostavil, da prvinska naloga našega ministrstva v tej zvezi je zagotavljati komisiji pogoje za učinkovito in za uspešno delo. Gre za komisijo vlade Republike Slovenije in tukaj je naša podporna vloga ključnega pomena. Mi bomo skušali poskrbeti, da odločitve, usmeritve, ki bodo tlele sprejete na krovni ravni, se tudi dejansko realizirajo. In verjamem, da to dobro vseh skupaj in tudi v dobro tega dialoga. Ja, dober večer. Nova slovenska zaveza že tako rekoč 25 let posluša o tem, da so aktualne težave in problemi in izzivi pred slovenskim narodom take vrste, da ni spodobno načinjati vprašanja zgodovine, dokler niso vse te stvari rešene. Kar pomeni, da seveda najdeti neko teoretično obdobje, v katerem bomo imeli pa tak mir in tako brezproblematično stanje, da se bomo lahko vrnili v zgodovino in rešili tiste probleme, je utopija. Ne? Mislim, da zgodovina izkazuje svojo težo in svojimi izzivi, da potrebuje dokončno rešitev. In zato ta tehničen zakon, če ga tako imenujemo, predstavlja nek kamen v mozaiku urejanja te naše zgodovine. Nažalost, celo pri takem tehničnem zakonu, kjer bi človek mislil, da bomo popolnoma enotni, ni bilo tako in je v državnem zboru prihajalo do velikih problemov in ustvarjanja neke megle pri sprejemanju tega zakona. Skratka, to ne daje glih optimizma, da bomo enotno pristopili in rešili tisto, kar pravzaprav po civilizacijski plati bi že zdavnaj morali. Ampak danes smo tu, zakon velja, komisija je postavljena, ministrstvo izkazuje neko voljo, vse je pripravljeno, torej naredimo vsaj tiste minimalne korake in bomo videli, kam bomo prišli. Vse v izhodišče te mize smo si postavili nekako pozitivno vrednoti to, kar je. Ne? Gospod Bežman, zdaj, gospod Sušnik je že rekel, da je ta zakon nek kamenček v širšem mozaiku. Kako bi vi ta mozaik opisali? Recimo imamo 25 let od demokratizacije, dobro, že leta prej, ko so se tudi te teme že načenjale, da vendele, kaj je ta zakon? Krona nečesa ali faza, ki jo bo treba še nadaljevati? Kako ga umeščate v širši sklop prizadevanja za to, če bi pravite, recimo, tranzicijska pravičnost? Poglej, kolega Mitja Ferenc je na zadnjem posvetu, na zadnjem zborovanju ali pa posvetu v državnem svetu, pojel zelo enostavno. Če se ne bo premaknilo, bo obveljal ukaz Zorana Poliča iz poleti 45, da je treba določene grobove zravnati zemljo. In če se ne bo premaknilo, bo obveljal en princip, da je bilo od približno teh 100 tisoč, zdaj koliko tih imamo, slovenskih žrtev več kot polovica izbrisanih. Se pravi, izbrisanih iz spomina in njihovi svojci po logiki kolektivne kazni, diskriminirani, segregirani, stigmatizirani in tako naprej. Se pravi, to je zelo enostaven temeljni premik. Ne? Ni drugega. Slovenija mora iz ene rasistične segregacijske, mi moramo posledice apartheida premagati tako kot Južna Afrika. To je enostavna diagnoza je ne? In tako velik zastavk je. Seveda, če je recimo 50 tisoč mrtvih izbrisanih, je teh 15 tisoč umorjenih po drugi, se pravi po mladi 45, je okrog moje oceni 7 do 8 tisoč takih žrtev med vojno, je tukaj več kot 10 do 15 tisoč padlih v okupatorskih armadah, so njihovi grobovi tudi pozabljeni. To so vse stvari, ki kažejo, da moramo iz ene temeljne krivice preiti v kolikor tok znosen mira. Ne, ta nemir, ki to družbo razkraja, je tako velik, da preprosto ne bomo mogli ven iz njega, če ga ne bomo v vsem tem volumnu dojeli. In ta volumen teh krivic, zločinov, skrivanja, in tudi končno teh poskusov, ki se zdaj dogajajo v tem laganju in nadaljevanju, se pravi, ko se iz komunističnega šovinizma se rojeva nacionalni šovinizem na tej postpartijski ali pa starokomunistični strani,
To je izjemno aktualen in odločilen družbeni premik, okrog katerega se vsi vrtimo. In ta del, ki se ga pa mi lotevamo, je pa, veste, jaz sem iskal, če je slučajno preveden dodatni protokol, prvi dodatni protokol v ženevskim konvencijam iz leta 1949, ni seveda, ni. Je pa v hrvaškem ali srbskem jeziku. In ta govori zelo enostavno. Treba je narediti vse v dobro družine. Se pravi, izginulega ali zaradi vojnih dogodkov in ostalega umrlega. Vse strani v sporu so dolžne čuvati podatke in jih čim bolj zagotoviti. In to so vse na vide zelo tehnične stvari, ampak ko prijemo do tega, če vzamemo za zadnji primer, ko družina Oblak še pod pogoji prejšnjega zakona želi prekopati, se pravi, brata Toneta Oblaka Ivana, in ko pride do izkopa, se ugotovi, da tam verjetno med tremi žrtvami ni brata. Ampak kaj to pomeni? To pomeni, da tam nekje je tam v okolici. In tukaj se s to skrivnostjo, s to lažjo in s tem neznosnim bremenom se preprosto moramo srečati. In zdaj jaz bi tako rekel, da gospod Pšeniček verjetno lahko uvodoma pove, da je ta naš dialog potekal, jaz bi rekel, izjemno ekspeditivno. Jaz v Sloveniji sem navajen, da med dvema ministrstvoma je tako kot med dvema... To je bil strah, če se prav spomnimo. Med dvema kozmičnima telesoma, ne, in tudi s tem bomom smo mi stopili v ta pogovor. Jaz moram reči, da ta hip, jaz bi res pojel, gospod Šinčik, upustil, da to... Potem zdaj te konkretne korake, da zdaj smo recimo, če je zakon omeščen v to širše humanitarno mednarodno pravo, zdaj pa čist konkretno raven, kot meni 8. augusta začne veljati, ministrstvo dobi ta novi resor. Kaj se je dogajalo od tistega trenutka naprej? Ampak samo to, da lahko povem, nelagodje je bilo na obeh stranih. No, misije in ministrstvo. Ja, pa zakonodajalec je tudi našo obvezno linijo sistemske pristojnosti za prikrito grobišča preko urejanja pokopališke pogrebne dejavnosti, ki je tudi pri nas. Kakorkoli že, ta zakon, kot je bilo izpostavljeno, predstavlja tale en segment v celotnem sklopu reševanja teh odprtih hran ali problemov, kakorkoli jih vzamemo. In ta problem je usmerjen predvsem v iskanje rešitev za to, da se veliko število evidentiranih prikritih grobišč, ki so bila s preteklim delom označena, nakazana, zabeležena, čim prej tudi ustrezno uredi, registrira v okviru vojnih grobišč in se temu pokopu dane ustrezna pieteta in primerna slovesnost. Zdaj, znotraj teh postopkov bi rad čimkrat izpostavil, ima ključno vlogo komisija. Zakon daje tukaj komisiji v srednjo mesto za usmerjanje, za odločanje pri ključnih aktivnostih povezanih za odkrivanjem prikritih grobišč. Ministrstvo mu zagotavlja podporo v tej zvezi. Jasno je, da komisija, ki je sestavljena iz strokovnjakov, nima vedeti iz notranjih administrativnih postopkov povezanih z javnimi naročili in tako naprej. In to je tisti segment, ki je pač ostal pri nas. Komisija je uvodoma izpostavila svoje probleme z čisto infrastrukturne probleme, pomankanje opreme, pomankanje prostora in tako naprej. To se sve... Kaj evidence selili z ministrstva za delo? Pravzaprav njih treba seliti. Ta evidenca je vzpostavljena na elektroniziran način, na serverju. Dostop do tega serverja je omogočen članu komisije, omogočen bo tudi našemu ministrstvu, tako da osnovna baza ostaja tam, ker ne gre samo za bazo prikritih grobišč, ampak tudi vojnih grobišč. No, kakorkoli že, če že lahko nadaljujem, se pravi, komisija je tukaj dobila tele osnovne infrastrukturne pogoje, ki lahko delamo, kje so njihovi prostori, kakšna je IT oprema. Naslednja faza, ki smo imeli na mizi, je bila zelo pomembna še posebej v procesu sprejemanja proračuna. Zavedamo se, da delo komisije je tukaj hočeš nočeš povezano tudi z določenimi finančnimi sredstvi, ki so potrebni za zagotovitev pokopa prikritih žrtev. Ker je bil
postopku sprejemanja proračun 2016-2017 smo pravzaprav že v mesecu juliju takoj tlele oblikovali nove proračunske postavke in zagotovili sredstva za delo v letu 2016 in 2017. Lahko vemo, za kakšno številko gre? Ja, mislim, predlog proračuna je vlada že potrdila, ga je poslala obravnavo v državnem zboru, tako da ta obravnava bo izvedena v naslednjih dneh. Konkretno gre za številko 500 tisoč evrov v letu 2016 in 500 tisoč evrov v letu 2017. In to je bila številka, ki jo je tudi komisija identificirala za primerno, zato da se lahko delo korektno naprej nadaljuje. Ste mogoče že tudi imenovali sekretarja oziroma namestnika sekretarja komisije, mislim, da z vaše strani mora priti to imenovanje, tudi ja. Govorimo o kadrovskem, recimo, resursu, ki ga ponujate komisiji. Ja, mi smo se čisto zavedali, da gre tukaj za nekoliko specifično nalogo, ki zahteva še posebno tudi izga človeka, ki bo to opet. V prvem koraku smo tukaj vključili eno kontaktno osebo, ki na tem že aktivno dela, kar se pa tiče tajnika, pa lahko sem to rečem, da osebo smo identificirali, imenovanje bo izvedeno tekom naslednjih tednov in ko bo zaključeno, bomo to seveda tudi sporočili. Ja, pravzaprav še nisem končal. Ne. Glede na to, da je to delo, finančno sredstvo nekako bilo predvideno za leto 2016-2017, se je seveda tako izpostavil tudi interes, zakaj ne bi, če je le mogoče s tem delom začeli že v jesenskem mesecu. Tako da tle tudi prišla ena zagotovila, da bi se mora biti že v letošnjem letu lahko našla ena sredstva. Zagotovila so prišla na najvišji ravni, tako da takoj, ko bo to realizirano in računamo, da je to samo stvar nekaj dni, je komisija tudi že pripravila načrt, katere so tiste aktivnosti glede prekopov, glede sandiranj, ki bi jih lahko izvedli že v tem letu, preden da nas pač ujame zima. Tako da naša prva naloga je sedaj seveda usmerjena v to, da te postopke skozi javno naročila, ko bodo sredstva na razpolago, izvedemo čim hitreje, zato, da se lahko to delo začne in potem seveda še bolj učinkovito nadaljuje v letu 2016 in letu 2017. Jaz mislim, da je tukaj le treba opozoriti. Komisija je imela pač ta razpon opravil, ki smo ga postavili, ker je Jože tudi ve, da smo bili mi že tudi tik pred tem, da imamo vzpostavljeno Nacionalno banko genotipov pred 2009, kjer bi tudi ti postopki lahko stekali, je seveda bilo takrat politično stanje tako, da je na vladni strani, jaz bi tukaj rekel, da predvsem po zaslugi ministra Šturma smo lahko ta opravila razvili do te mere, kot smo jih. Potem, ko je bilo pa tega konc, je bilo pa tako, na pomlad 2009 je bilo že pripravljen predlog za imenovanje nove komisije, ki bi imela kozmetična priporočila in jaz bi si upal reči, da je takrat gospod Pahor kot predsednik vlade preprečil tisto odstrel. Ta odstrel je bil še ne dvakrat, trikrat ponovljen, ampak zdaj imamo zgodovinsko bilanco, da je ta komisija preživela vrsto vlad. No, pač ne zaradi trpežnosti komisije, ampak zaradi netrpežnosti vlad. Ampak ta hip je politično stanje tako, da imamo predsednika vlade, ki je stopil za ta projekt, in imamo predsednika države, ki je stopil za ta projekt. Mi smo bili sprejeti tako pri gospodu Cerarju, kot pri gospodu Pahorju. In to je zdaj, jasno je, da ta zakon je nastal v soglasju med Novo Slovenijo in predvsem stranko Modernega centra z eno rezervo Slovenske demokratske stranke. Ampak ta hip je, ta pogovor o tem, če mora se reče velika koalicija, je tukaj povsem možen. To je velika koalicija o reševanju enega velikega problema iz slovenske preteklosti. To je zgodovinski položaj, ki je tak, kot je. Jaz verjamem, da za marskoga od vas je to naravno zgrozno slišati, ker smo tako radi samo za ali pa samo proti, pa oni so naši, eni pa niso naši. To je zdaj stanje, ki ga je treba na novo misliti. Se pravi, to ni polarno stanje trdeči ta črni komunisti, ne komunisti in gor in dol. Tukaj je to, kar je gospod Šeničnik povedal, tako stanje je. Komisija z vso odgovornostjo imamo pripravljeno za letos program izkopov, imamo program sondiran in seveda program urejanja in ravno tako za naslednje leto. Se pravi, komisija bo naredila vse, kar je možno,
tega naklonjenega vladnega okolja pa takega, kot je zdaj, še nikdar ni bilo. In tako da... Tako to je. Ja, seveda vam je to hudo slišati, ampak tako to je. Gospod Sušnik, kaj pa vi pričakujete recimo od državnega uradništva, ki zdaj prevzema ta resor? Imeli ste izkušnje recimo z nekim drugim ministrstvom. Kakšne so tukaj pričakovanja? Ne, gospod Pšeničnik ne zamer, ne, ker so prisotni vedno izuzeti, ampak državno uradništvo instinktivno čuti, ali je volja nek problem rešiti in temu treba posvetiti ustrezno pozornost in se potem tega posluži, ali pa je politična volja, da se pač neke stvari preliva sem pa kaj iz mize za mizo. Tako, kot je rekel Jože, trenutno stanje, ali je zdaj do tega prišlo zaradi benevolence predsednika vlade, ali zaradi potrebe po političnih kompromisih, ali zaradi tega, ker bi nekdo končno spoznal, da je ta problem treba urejati. To pravzaprav trenutno nima smisla posegati in špekulirati, ampak je treba zagrabiti voljo, ki trenutno obstaja, da se v tem problemu začnejo neke stvari odpirati. Namreč, ko se bodo začele stvari resno odpirati, in bomo soočeni z naslednjimi problemi, ki bodo bistveno višji od tega, na katerem koncu kopati in identificirati, ali je tam grobišče ali ne. Ko bomo soočeni z tisočimi ali pa deset tisočimi, ki bodo izkopani, identificirani in potem čakali nadaljne postopke, to je pa tisto, kar je pravzaprav potem pogreb in vse ostalo, kar pa ta zakon sam po sebi zelo megleno rešuje. Takrat se bo pa seveda začel pa nek drug proces soočenja s tem grozovitim dejstvom, da imamo med nami še vedno preko 600 oziroma jaz bi prej rekel 800 grobišč, da imamo med seboj žrtve in da imamo seboj seveda med seboj ne samo žrtve, ampak imamo priče in imamo tudi storilce. In seveda zdaj... Jaz vidim, seveda, ne, na eni strani smo veseli tega dobrega vzdušja, ki se je trenutno pojavilo, ampak spet je vse odvisno od politike. In politika se lahko jutri zamenja, lahko jutri pride do enakega zasuka, kot je prišlo leta 2009, pride druga vlada, pride drugačna usmeritev, to je pa zelo nevarno. Zato sem jaz na začetku upozoril, velike razlike ob tem in razprave ob sprejemanju zakona mene ne navdajajo z optimizmom, da smo končno spoznali svoj zgodovinski dolg. Ampak izkoristimo tisto, kar je trenutno na voljo, če boljšega ni. Ne bomo se temu odpovedali. Dobro, izkoristimo potem tudi za identifikacijske postopke, ki ste jih sami omenili. Bili ste zelo optimistični v svoji izjavi, da bomo imeli tisoče, deset tisoče identificirani. Gospod Blažic, ali je tak optimizem realen? Ja, jaz mislim, da zaenkrat ni realen. Ja, recimo vaše izkušnje, vi se vendarle ukvarjate na inštitutu že od vsega začetka. Ne? Nekaj ste omenili, da je vaš inštitut neke vrste kostnica, ker je... Ja, nažalost je tako bilo. En del je še zmerom pri nas, en del je zelje stopil nekako v obravnavo. Upam, da ga bomo uspešno rešili in upam, da je to to, kar ljudje pričakujejo, da je res. Ja, govorimo o zaplani. Če ne bo to, potem bo najbrž veliko razočaranje. Tako da moramo računati s tem, da žrtve izkopati je sorazmerno enostavno. Ne? Identifikacijski postopki so pa čist nekaj drugega. Tisto, kar je bila zamisel takratnega ministra gospoda Šturma, je bila dobra ideja, da bi naredili takrat eno genetsko banko podatkov živih svojcev, vendar ta je bila samo ideja, ki ni rodila nobenega sadu. Ne. Zakaj? Ja, pri denarju se je nekal. Ne. Zato ni bilo zagotovljenega nobenega denarja, nobenih sredstev in seveda se je pričakovati od inštituta, ki je seveda namekna inštitucija, ki mora sama sebe živeti, ne, da vse to naredi zastojn, je nemogoče. Ne. Sem vprašati, v kakšnih velikostnih razredih denarja seveda govorimo, če bi hoteli vzpostaviti tako bazo? Mislim, gospod Blažic smo v misli, da bi se svojci pogrešani javili, vnaprej oddajali svoje vzorce DNK in bi potem ob izkopih k
križali podatke in razmeroma hitro prišli do identifikacije propagandomini. Kakšen finančni zalogaj je bil? Zdaj ob recimo nekem masovnem večjem številu teh genotipov oziroma te banke, ne, se je možno pogovarjati o raznih popustih in tako naprej. Vendar nekako ne moremo mimo tam, recimo po enem genotipu, po eni osebi, okrog 100 evrov, ne, tu nekje bi se sukal lahko. Ne. Zdaj, čim manje tega, tem dražje je. Ne. Torej, mi moramo vedeti, da recimo inštitucije, kjer gledajo 1000 vzorcev na dan, ne, ali več, je cena sorazmerno minimalna. Kjer pa narediš recimo 100 vzorcev v 10 letih, je pa cena lahko zelo visoka. Ne. Ker vhodni input, kemikali in vse opreme in vsega, in ne nazadnje tudi osebe, morate vedeti, da so to visoko usposobljeni strokovnjaki, ne, ki to upravljajo, ki tudi niso poceni, tako da vse to vrže pač nek denar. Ne. In takrat ga ni bilo. Ne. Takrat. A novi zakon bi omogočil podlage, da bi, ne vem, na nekem razpisu inštitut za sodno medicino bi izbran za izvajalce take zadeve, so pravne podlage. Če bo tu na podlagi razpisov, se bomo seveda mi javljali, ne. In jaz upam, da smo, oziroma sem prepričan, da smo trenutno v Sloveniji edini s to vrstno prakso in izkušnjami, pustimo zdaj laboratorije na policiji, v okviru policije, ne? Ampak mi smo se s tem ukvarjali že od vsega začetka. Ne? Začeli smo pravzaprav dejansko res za plano. Ne? In potem od Štajerske avtoceste do konfinov, do ne nazadnje do Hude jame. Ne? Tako da tu imamo določene izkušnje, ki so tu nujno potrebne. Veste, ne moreš to nekaj z neko stihijo, ne moreš to na horuk, kot radi rečemo, moreš to sistematsko in takrat nekako pričakuješ tudi, da bo dober rezultat. Jaz mislim, da je govor o tisočih, je seveda, to je prevelika številka, ker slovenske žrtve, kjer je verjetna identifikacija, treba je vedeti, da največje skupine so seveda stari hrastnik, tudi Huda jama pod Macesnovo Gorico. Tako da število pričakovanih slovenskih izkopov identifikacij je ta hip razmeroma omejeno. Se da pogovarjati o tem, je pa seveda strateška odločitev, ki jo bo vlada mogla sprejeti, pa to, ali bodo identifikacije šle na razpise, ali bo vlada določila slovensko ustanovo, ki bo to delala. Mi imamo primer Bosne, ki je dala to Američanom delati, Hrvatije pa so pač DNK ocenili za strateški podatek in delajo to sami. A ne? To je zdaj stvar, ki jo bomo mogli glede na to, da moramo do 31. oktobra oddati program za naslednje leto. Mislim, da bo šel naš predlog v to, da vlada to opredeli kot skratka, da to dela Inštitut za sodno medicino. Seveda tisoči se bodo pa lahko pojavili v primerih, kjer bomo izkopavali tudi žrtve drugih narodnosti, ampak tam identifikacija ni predvidena. V sodbi Evropskega sodišča, na primer, za to ekološko sanacijo Celja je tudi sanacija morišč in grobišč in Celje v prihodnosti bo lahko primer, kot ga je Peter rekel, se pravi, da bo tam lahko na tisoče, ampak tam identifikacija predvidoma ne bo prišla v poštev, bo pa seveda drugi problemi, ki jih je pa Peter omenil, pa bodo in zdaj to, da nam upravi idilični problem, ki bo zdaj fiksen in bo tudi drug let ven prišel, je seveda rov Svete Barbare. Tam je obljubljeno, da bo izkop v letu 2016, ta izkop bremeni Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve, ker je Huda jama že v registru grobišč, in bomo zelo hitro tam, kjer je Peter rekel, ali bo te idile konc, ali bo prišlo do koalicijskega spora, ali bo prišlo do kakšnega. Tako da tukaj je to eksplozivno polje, tukaj ni treba nič. Že rov Svete Barbare, če bomo že mi lahko zastavili svoje, bo pa tam počela. Ne? Tako da se ni zabav, da tukaj ne bi prišlo do zadrega. Ja, mislim, da ni toliko problem zbrati izvajalca za identifikacijo DNA-ja. Glede tega sem prepričan, da po takem ali drugačnem postopku bomo dobili usposobljeno ustanovo. Mislim, da je bistveno večji problem v slovenski družbi ustvariti zavest, da je naša dolžnost oddati DNA vzorce
v to bazo podatkov, zato da se bo identificiralo vse, ki jih je možno identificirati. Tukaj gre pa zdaj seveda za to zavest, da se bomo mi kot družba in kot državljani morali odločiti nekam jed, dati vzorec in potem čakati na to. To pa pomeni, da moramo mi sami pri sebi začeti razmišljati, ali imam kakšnega, ki je kje pokopan, ne da bi mi to vedeli, oziroma ki leži in je ubit. To pa pomeni pripeljati nazaj v zavest ljudi naše mrtve. To pa tudi temeljno poslanstvo tako Nove slovenske zaveze, domnevam, da tudi cerkve in pa še marsikoga drugega, to je poslanstvo farnih plošč, to je tisto, kar pravzaprav pričakujemo, da bo pa zdaj naslednjo gibanje. Seveda, ne, če gre tukaj za vprašanje kura jajce, ali je prav, da zdaj ocenjujemo višino sredstev glede na to, kakšna bo cena, in če je višina sredstev odvisna od tega, kakšen bo interes, dajmo najprej se okrog interesa dogovoriti, ali je to zdaj nacionalni projekt, ki bo podprt, ali bomo slučajno priča stigmatizaciji vseh, ki bodo kešli, če šte pa avtomatsko pijajo proračun, pa pogrevajo preteklost in preštevajo kosti. Ko se bomo mi kot družba odločili, to je v interesu naroda, da to vprašanje da za sabo, ni problema, ima gospod Balažic izjemno, izjemno pocen vir sredstvo za to, ker bo vedel, da je to pravzaprav serijska pojena. Znači, da bi bilo treba to odločitev kmalo sprejeti, ker interes ugaša z generacijo in generacijo. Tudi z generacijom domnevam, koliko se je še spomnim biologije in pa genetike, da tudi bistveno bolj zakompliciramo potem algoritme iskanja DNK povezava. Ne. To se pravi, ne odlašajmo. Treba je storiti en kvaliteten premik naprej, dokler so še žrtve iz prvega kolena mogoče med nami. Sej, mogoče bi se ravno na te svojce zdaj navezal. Koliko je novi zakon, če smem uporabiti grd izraz, prijazen uporabnikom? To pomeni, koliko se novi zakon bolj približuje svojcem žrtov v njihovim legitimnem interesu, da pridejo do imena, kraja in podobno, v primerjavi recimo zakon o vojnih grobiščih, ali recimo določene administrativne ovire znižuje, gre naproti, spodbuja državno uradništvo, da deluje proaktivno in podobno, ali vidite ta potencial v zakonu, mogoče vsi štirje, to pomeni, ljudem približati možnosti. No, sej, razlika je očitna že v tem, da prejšnji zakon ni predvideval, da bi država intervenirala, če gre za družinski oziroma posamezen grob. Te diskriminacije v tem novem zakonu ni in drugič je, tudi po pogovorih, jaz moram reči, da tukaj je bilo veliko pogovorov na Ministrstvu za gospodarstvo, kjer smo tudi te pravne rede razvrščali, je dolžnost države, da take stvari plača. Ali se pravi protokole, kako do tega prijeti, bomo seveda mogli doreči, ampak jaz mislim, da je že to bistven premik. Je pa res, ste treba se zavedati, da jaz sem tudi član komisije, te vladne komisije za izvajanje zakona o popravi krivic in samo niti polovica slovenskih družin ni uveljavila tega zahtevka po odškodnini za umorjenim svojcem. To je pa zdaj tisti del, ki ga je pa Peter izjemno umestno izpostavil, to pa pomeni vrnt in čast in družinski spomin in cel kup zadev, ki pomenijo vzpostaviti eno normalno stanje v družbi. Ampak to je proces, ki ga tako lahko začnemo. Potem, ko se sušni poveč, da potem nazaj, to pomeni, kaj v zakonu vidite kot korak k vam, recimo vaši člani? Zavezo države, da bo dejansko te stvari začela raziskovati. Ne. Se zdaj pravzaprav obstoječa zakonodaja ni predvidla drugega, kakor če si, kot je bila recimo primer družine Oblak, približno slutu, ki je neko grobišče je, kjer bi bil dejansko lahko tvoj sorodnik. Se večji del pravzaprav ne vemo, kje so. Ne. Miš, za 800 grobišč misli, da bomo zdaj pa to rešili v nekem doglednem času, to gre za epohalni projekt. Ne. To se pravi, zagotovilo bi morali mi dati, oddejte DNK, zaradi tega, ker po tem programu je verjetno in zanesljivo bo, ker je zaveza te države, da slej, ko prej bomo prišli do dna vsakega in če bo le mogoče, bomo identificirali. In ko bomo prišli do konca in vse zanalizirali in bo ne vem koliko 10 let minilo v skladu s tem tempom, ki se ga zdaj gremo, tudi če bo kjerkoli kaj novega odkrito, se bomo tega lotili, ker država ne namerava to pomet pod preprogo, ampak se bomo tega lotili.
To je neko bistveno zagotovilo, ki ga iščemo. Ne. Trenutno pravzaprav se bojim nasprotnega učinka, da vsa ta benevolenca bo zasula komisijo z množico enih dopisov, prošen predlogov, ki jih enostavno ne bo mogoče v nekem doglednem času absolvirati, ker ne bo šlo skozi. Ni fizično v tej državi to sposobno nihče narediti, ker je še drugih problemov toliko. Ne. Skratka, delovanje v neki kontinuiteti, tudi s tem, da pač komisija morda ostane, da se ta državni aparat zaveže temu in da vidimo, da stvari potekajo iz leta v leto po neki vrsti, podobno kot recimo nekoč, kjer so vlekli telefonijo. Ne. Vedeli smo, da nekoč bomo prišli na vrsto. Točno kdaj sicer ne vemo, lahko da bo dolg trajal, pa da bo velik kuštal, ampak prišli bomo do tega. Enako gre zdaj tukaj. Ne. Ne vemo kdaj, ne vemo za kakšno ceno, je pa zagotovilo, da pridemo. Do zdaj tega zagotovila ni bilo. Gospod Pšeničnik, kako vidite vi to približevanje ljudem, to bi boste morali čez 15 minut, mislim, da bi že naprej upravičujem gospoda, kako je v 8 uri. Mi vidimo, da zakon pušča ogromno manevrskega prostora odprtega. Zdaj, prej je bilo parkrat omenjeno uradništvo, ne, uradništvo si pogosto želi, da se eni postopki tale noter jasni, tale niso tako jasni. Ampak mi to jemljamo pravzaprav pozitivno. Vemo, kakšna naj bi bila vloga komisije, razumemo ta proaktivni odnos in v tem trenutku je pravzaprav na komisiji skupaj z našo podporo, da si oblikuje tak postopek dela, tak poslovnik, če želite, takšne protokole, ki bodo najlažje pripomogli k uresničitvi njihovih ciljev znotraj tistih gabaritov, ki jih zakon omogoča in seveda finančna sredstva. Tako da, jaz to jemljam pač pozitivno. No, jaz mislim, da zakon daje svojcem to možnost, da le sem pa prepričan, če bomo to mi, da bomo to naredili zelo diskretno, da ne bo, pa tudi sem prepričan, da noben izmed svojcev ne bo z velikim plakatom promarširal na inštitut, jaz pa dajem svojcem. To se da čist lepo narediti zelo diskretno, ne? Noben ga ne stigmatiziraš, ne takega, ne drugačnega in bomo to naredili, mi se bomo res potrudili, da bo to res v pietetnem in enem takem človeškem odnosu. Poglejte, se tukaj, jaz mislim, da imamo nekaj kljub vsemu primer dobre prakse. Med nami je tudi dr. Irena Zupanič-Panič, ki je na primer delala Konfina, ne, in tam imamo, to je edini primer Morišča in Grobišča, kjer je 88 poimensko znanih žrtev, in po vseh smo z objavo povabili svojce, kot daj se mogoče bire na par besed, tako da si zavemo, koliko, skratka na koncu je bilo 13 žrtev v družinske grobove, pokopanih pa še nekaj identificiranih. Če svoj loček predstavljam tukaj, družina je takrat tudi objavila seznam, turmeni ljudje so bili pripravljeni, spomnim se še pogovor z vami, gospod Blažic, kako je po tisti objavi razmeroma veliko prijav prišlo, glede na to, da je delež slovenskih žrtov ni 100%, ne, ki se piše drugi zraven in je bil identifikacijski postopek uspešen. 44 žrtov so obravnavali svoje pripravljene služnice in od tega se še kakšna konfinska zvonba, v tem smislu, da imamo nekaj... Se je že, tak podstopek poteka za Mačkovec, sam tam je bilo stanje tako, da je od približno 45 žrtev je bilo 16-17 najdenih, ampak tudi gospa Zupanič Panjičeva dela postopek naprej. Ta hip imamo že soglasja, ker smo že pred časom objavili za Krimsko jamo, kjer bo verjeten stanje posmrtnih ostankov še veliko bolj fragmentarno in jaz mislim, da postopek bo mogel približno tak biti. Komisija bo mogla zelo jasno in glasno povedati, kje misel kopati, kje predvidevamo katere žrtve in povabiti čim več družin k sodelovanju za začetek. Cilj, ki ga bomo pa jaz bi tukaj res rekel, to, kar je gospod Pšeniček rekel, dokler imamo jadra, polna vetra, se splača pogovarjati ravno o teh stvarih. Kako zakon uveljavljati tako, da bo uprit žrtvam in svojcem. Ampak ti postopki, znanost slovenska je pokazala, da je nekaj naredi. Je že nekaj narejeno.
Sem zdaj se mogoče prej na prejšnjo reakcijo občinstva zaploskali so v vaših besedah o storilcih, ki so med nami in podobno. Meni, v javnosti je očitno nekaj interesno, da bi nekaj storilcev prišli. Ali ta zakon karkoli spreminja, dodaja, odzema glede kazenskopravne procedure, procesiranja teh zločinov? Se bomo kazenski zakonik, pogledajte, to so, veste, jaz bi vse na to pozoril, leta 2005 je gospod Jamnik vložil skratka preiska oziroma pregon za Ribičiča in takrat je bilo s falsifikatom na, mislim, da je bil višji senat okrožnega sodišča je zgodbo ovrgu, ampak takrat je bila prva Janševa vlada. Potem se je zgodil primer Štorgel, ki je preiskovala sodnica v Ptuju ni hotela izdati naloga za izkop v Šterntalu in še pričo so zmasirali verjetno in je pač tam Štorgel, Martin, bivši direktor Inter Europe, bil tudi rešen. To je tudi v času Janševe vlade. A ne? Hočem to reči, da eni ti poskusi so bili narejeni. Jaz bi upozoril, da v poročilih komisije sta gospod Jamnik in Ferenc povsem jasno dokazala Titovo poveljniško odgovornost. In tudi policija je vsako grobišče po kazensko pravnem postopku delala in ta novela zakona o kulturni dediščini, ki je zdaj v igri, je tukaj pač zgrešena. Ne? Več tisoč zaslišanj je bilo upravljenih, tako da če ne drugega je izjemna dokumentacija zbrana. Ne? Poslušnika, mogoče vi tukaj kaj pričakujete, da bi se... Ampak hočem to povedati, komisija se storilci ne bo ukvarjala, to je pa povsem jasno. Kdo pa se bo? Kdo se pa? Se bo kdo ukvarjal? Vse se kriminalisti. Čakajte, malo se vam... Ajde, da kaj sem psa doživljala? Vse je ravno kar... Vse se vam vse povedal. Čakamo, da umrejo, ne? Ne, tukaj gre za velik problem. Ker nihče ne terja odgovornost, ne ministrstvo za notranje zadeve, še manj ministrstvo za pravosodje, še manj generalnega državnega tožilca, še manj sodnega sveta in pa tisti, ki postavljajo sodnike. Gre za to, da pač v 25 letih smo ugotovili, da imamo na okroglo nekaj 10 tisoč, da ne bom rekel 100 tisoč trupel razsejanih po Sloveniji, za katere ni nihče odgovoren, da so tam. To je zame škandalozno dejstvo, ki govori o tem, da smo barbari. Dokler pač je to tako, jaz razumem, da komisija ne more. Ni v vlogi tožilca, ni v vlogi sodnika, ni v vlogi policijajev. Skratka, gre pa zdaj za vprašanje, če so vsi te postopki po znanstveni plati pravilno peljali. Gre to vse za prizorišča zločina. In ko jih bomo tako obravnavali, je pa seveda zdaj potrebno, da na najvišji ravni v tej državi enkrat odpremo diskusijo, kaj je narobe z našo zakonodajo, da ni mogoče po znanstveni poti, ki dokazuje, da je zločin, ker je gospod Balažic ugotovil, s poročilom povedal, v tem in tem okostju takega in takega identificiranega, morda celo, je tam in tam strelna rana, ki je neposredno vzrok smrti, to se pravi, gre za zločin. Zdaj se dajmo poprašati, kaj je v tej državi narobe in zakaj ni volje 46 poslancev v državnem zboru, da bi sprejeli tako zakonodajo, da se bomo lahko poslužili, če že mednarodno pravo ne zadostuje, ne? Pa tukaj gre po mojem za vojne zločine, ki so bistveno, bistveno večji nad tistim, kar naša zakonodaja predvideva. Skratka, tukaj pa vidim je pa tist strah ljudi, ki še vedno v dvorazredni družbi nad ljudi in pod ljudi vidi, kako pravzaprav tisti, ki so bili krivi in so še danes krivi, mirno glavo nosijo na ramenih in se sprehajajo po ljubljanski tržnici, medtem, ko pravzaprav čakamo, kaj bo. Gre pa še za en drug problem. Ne samo za preganjanje storilcev. Gre tudi za problem, da mi v tem zakonu, to pa je moja zamera do tega zakona, nismo izkoristili prilike, da bi uvedli, da je kazenska odgovornost, če molčiš po teh dejanjih. Ta zakon napotuje komisijo, da lahko predlaga, lahko prosi, skratka, ni.
Ne more pa zahtevati pod kazensko odgovornost v podatkov glede prič in ostalih stvari. Tako zahteva glede, če jaz prav razumem, institucij, ki upravljajo z javnimi evidencijami, najbrž pa ne more prisiliti pričevanju ljudi, ki so zavezani za roti molka. Je to tako? Tako zavezani. Zame je sporno, da recimo, komisija na tej osnovi zakona in tukaj sem jaz takrat plediral tudi na Novo Slovenijo, da bi stvari spremenili, ne more vložiti zahteve za to, da se zapleni dokumentacija, ki jo ima Zveza borcev oziroma posamezniki. Jaz sem prepričan, da ta dokumentacija še vedno v marsičem lahko napotuje na to, kaj in kako. Gospod Balešic, kaj pa sodna medicina lahko glede tega naredi? Recimo, prej smo v tem dialoškem okviru socialnega tedna, ko mi odpremo grob, kar zakon omogoča, nam začnejo žrtve nekaj pripovedovati. In tam vstopite vi, sodni medicinec, in skušate to pripoved razbrati in prevesti v naš jezik. To meni, kaj lahko naredi sodna medicina v tem dialogu? Ja, zdaj, lejte, ko se sodni medicinec z neko žrtvijo sreča in ugotovi, zakaj je pravzaprav ta žrtev umrla in ugotovi, da je umrla nasilne smrti, to tudi pove, tako kot je bilo rečeno. In sodni medicinec je en tistih elementov, ki strokovno pove, kako je smrt nastopila. Zdaj, kaj sodni medicinec ob tem čuti, to je drugo vprašanje. Ne? Tudi sodni medicinci smo v prvi vrsti samo ljudje. In ljudje, ki imamo svoje čustva, jaz če povem, svoje čustvo ob vstopu v rov Svete Barbare, jaz nisem mogel priti do besed, ko vidiš to gomilo, tisti 400 ali še nekaj več naloženih, kako roka drži protezo drugega. Torej je bil hud smrtni boj. Trpljenje, ne? Vse to sodni medicinec vidi, čeprav se s tem ne moreš, ne smeš identificirati, ker potem tega ne moreš upravljati, tega ne moreš delati. In te žrtve te vendarle nagovorijo. Nagovorijo te v tem smislu, da so bili to nekoč ljudje, živi kot si ti, da so mrtvi ne po svoji krivdi posili nekoga drugega. To je tisto čustvo, ki te navdaja in ki ti, ko zabreš oči, te žrtve še zmerno vidiš. Tako da sodna medicina je torej dvoplastna. Ne? Torej je strokovna in znanstvena veda, po drugi strani pa delajo ljudje, ki so ljudje s čustvi in seveda z vsem, kar zraven paša. A ste kaj pri teh postopkih, recimo pri svojem osebju na inštitutu, naleteli na koga, ki bi ne želel tega dela, kar gre za ideološko tem? Ne, zaenkrat ne. Inštitut je nekako apolitična zadeva, veste, nismo ne v eni, ne v drugi smeri, tako da smo pa seveda leva roka policije, desna roka pravosodja, to drži, ne? Vendar upravljamo svoje delo strogo profesionalno, strokovno in se ne oziramo na levo pa na desno. Gospod Dežan, mogoče pa tu zbiranje podatkov, na katero je že poslušnik upozoril. Ne? V nekih členih je napisano, da komisija preko pristojnega ministrstva, če jaz prvo razumem, lahko zahteva določene javne podatke iz javnih evidenc, od drugih ustanov in posameznikov pa lahko zaprosi, ne, za podatke, pričevanje in podobno. Kako vi vidite to zbiranje, obdelovanje podatkov, kako ga predvideva ta zakon? Poglejte, ko je, se pravi, ta zločin je bil tako velik, da preprosto je zdaj povsem jasno, da se ga skriti ni dal. Ob vseh strahotnih naporih, kjer je bil temelj sistema, pač ti grobove skrit, žrtve skrit, njihov spomin zabrisati, to ni šlo. Že pač leta 1975, če da vzamemo, je skoraj usporedno je ta Kotbekov intervju in izide Bela knjiga žrtev komunističnega nasilja, ki zbere več kot 10.000 v drugi izdaji, skoraj 14.000 imena. Ne? Se pravi, ta faza zbiranja imen in pa poj tradicija dela vladnih komisij od leta 90 nam pokažejo dve faze. Ena faza je, jaz bil, tako bi rekel, farne spominske plošče, ena tradicija, se pravi ogromno delo z več kot 14.000 imeni tudi uklesanimi, in druga tradicija je bila
preko politike, a ne, se pravi, imamo parlamentarno preiskovalno komisijo Pučnikov, ki je nekje sredi dela neha, potem je bila tradicija vojnih zakonov, ki je potekala pač tako, da je tranzicijska pravičnost pri nas bila taka, da če je zakon o denacionalizaciji razmeroma primerljivo razkošen, so pa pravice žrtev komunizma skromne, to je sploh nekaj. Ne? Ampak ta tradicija, koliko imamo sploh grobiš, se pravi, bližanje žrtva, je pa trajala do leta 2000. 2000 začne Mitja Ferenc, predvsem s Tinetom Velikonjo, iskati grobišče. In kar naenkrat se leta 2005 pride do številke okrog 500. Se pravi, to je leto 2005. Takrat je imenovana komisija, ki jo jaz vodim, in ta komisija pa se žrtev dotakne. In takrat se je začel proces, ki pripelje do rova Svete Barbare. Se pravi, žrtve dobimo tako, da jih na en stran arheologija varuje, da povedo čim več o storilcih, ki molčijo, lažejo in bežijo, in sodna medicina svojo avtoriteto to potrjuje in prije že do tega, da jih poskušamo spoznati. Zdaj smo v fazi, ko je postopek spoznavanja in pa predvsem urejanja grobišč po minimalni spodobnosti možen, in za zločince je pa tako, da trezen predsodan nam govori, kdo je rojen leta 25, je to danes 90 let, leta 35 je 80 let, se pravi, biološka ura je zločincem odbila, sodba zgodovine se bo pa pisala. Pri Ribičiču je povsem jasno, tist glasom mape majorja Mitje je gospa Dornik Šublova v ekspertizi leta 2005 razglasila, da to ni verjetno, da je Mitja v doktoratu čez nekaj let je opredelila, da to je. Glasom mape majorja Mitja in Brezno pri Konfino 1 je 86 od 88 žrtev je glasom mape majorja Mitja. Se pravi, konkreten storilc, konkretne žrtve in ravno tako, ko bo Knoj kolikor toliko raziskan, se bo seveda tudi odgovornost teh ubijavskih enot videla, predvsem je pa povsem jasno, da je eksekutor oziroma odločilni faktor je pa ozna tukaj, politična policija. In to pomeni, da sodba zgodovine se bo pisala. Kaj se bo pokazalo pri potem, ko se bomo v vojni čas spustali, ne? Nedvomno je popis Inštituta za sodno medicino, ki je zaradi tega tudi pač manj javno dostopen, kaže pač, da komunisti načrtno sprožijo državljansko vojno. To sploh ni kaj in tudi zlasti z nasiljem po septembru 43 ta proces zapečatijo in potem pripeljajo zgodbo do velikega pomora leta 45. Vsak podatek, ki ga bomo zbrali, bo povedal to o zločincih, česar oni nočejo povedati. To tako je. In ta proces je neusmiljen in teče. To je ena strahotna sociološka dilema, ki je pravzaprav postavljena pred celoten narod. Ali se bomo zadovoljili s tem, da bomo prepustili zgodovini, da bo sodila storilce in bomo na ta način dovolili, da pravzaprav brez državne, sistemske, pravosodne obsodbe, storilci odidejo v grob. Ali pa, tukaj seveda je pa temeljni razkorak med tistim, kar pravzaprav v Novi slovenski zavezi čutimo vizavi drugim, za nas pot do sprave ne more biti na sociološki ravni, kjer pravzaprav bomo šli preko tega in se zdaj obnašali, kakor da je to nekaj, kar je prepuščeno v zgodovini, da sodi. Lahko se bi dogovorili na ravni države, da v interesu sprave vsem, ki bodo karkoli priznali, karkoli pričali, odpustimo in da jih na ta način pomilostimo, ampak potem, ko so spoznani za odgovor. To se pravi, nikogar ne bomo na starost poslali v zapor, bomo ga pa obsodili zaradi tega, ki je za naše zanamce bistveno, da narod obsodi zločine in na ta način določi temelj svoje kulture.
Če je naša kultura na takem temelju, da bo že nekdo nekje sodil, potem je to verjetno za večino vsaj naših članov v društvu in tudi pretežnem delu naroda si predstavljam nesprejemljivo. Ker to pomeni, da se ta država temelji na laži. In temelji na prevari in je pripravljena zločin pokrit do te mere, da bo raje to služilo višjim interesom. Gre za držo, ki jaz mislim, da nas bo pripeljala v hude, hude moralne probleme kasnej, ker ta zgodovina samo od sebe nikamor ne bo šla in se bodo potomci žrtov soočali s tem, kaj pravzaprav so njihovi sorodniki storili. In v tem delu je seveda značilno, da prav tisti, ki so obremenjeni s to svojo skrbnim sorodstvom, z rabli, prihajajo na plan in želijo to svoje, ta svoja dejanja spraviti pred narod in delati za to, da bi se te stvari ne ponovile. Zame sociološka obravnava ni zadostna. Gospod Pšeničnik se zdaj poslavlja v nas. Mogoče predno bom dali možnost še poslušalstvo, da kaj vprašati, bi šli še eno drobno konkretnost za to, neko prehodno, ali se dovoljimo, srečno pa lepa za obeležbo. Namreč imenovanje nove komisije v skladu z novim zakonom. Kot vemo, zakon za staro komisijo, ki jo vodite, pušča pri življenju do imenovanja nove komisije, ki naj bi bila imenovana v letu dni, najkasneje v letu dni po uveljavitvi zakona, to pomeni do avgusta 2016. Ali vidite tukaj kakšen problem, gospod Dežman? Ker vemo, da je bila stvar politične volje, ki ste jo že prej sami načeli, zelo pomembna pri vseh zakonih do zdaj. Ne? Ali se lahko ta politična volja ali ne volja kaže tudi pri zasedbi nove komisije? Vsekakor sedanja komisija približno ustreza po teh strokovnih kriterijih, ampak to je svojo oblast se bo odločila. Jaz tukaj nisem tisti, ki bi tukaj igral kakšno posebno vlogo, jo nisem igral, ko sem bil imenovan. Mene so takrat samo poklicali, če bi hotel v komisiji biti in nič drugega. Nisem dolžen nobenih špekulativnih ukrepov izvajati, da bi ta položaj obdržal in jih niti ne mislim. Ne? Tako da to, kar je, kar se mene tiče, da živim čisto v miru Božjem, kar se tega tiče. Gospod Sušnik, kaj bi bila nova zaveza pripravljena, nova slovenska zaveza pripravljena sodelovati v komisiji, glede na to, da je eden od devetih članov naj bi bil predstavnik, recimo temu zainteresirane javnosti, nova slovenska zaveza je pa najbolj reprezentativna na tem področju, gotovo. Mi glede tega se težko predstavljamo, da bo komisija kvalitetno delala, če ne bo naša organizacija zraven povabljena, ne da si jemljamo kakšen primat, ampak zaenkrat je pravzaprav vse, kar na tem področju deluje nacionalnega, ostalo pri novi slovenski zavezi in bi zelo, zelo težko prepoznal neko resnost v pristopu, ki bi kar bolj drugega potrdila. Tako da z naše strani pripravljenost seveda je. Ena stvar, ki jo zakon tudi odpira, ne, je mednarodni odnosi. Ne. Mi moramo vedeti, da je to razmeroma zaostreno, se to je v bistvu bolj, sicer ta tržaški blok je z Italijani, je od 2010 razmeroma ohlajen odnos zaradi tega škandala v Mostecu z Nemci in je povsem nerešen odnos z nekdanjimi bratskimi republikami, ja, ampak tudi tukaj tako, kot si prej rekel, da komisija lahko prosi za podatke, lahko tudi usklajujene odnose z mednarodno in to je izjemno pomembno zato, da države naslednice prevzamejo odgovornost za svoje žrtve, da ne bo zgledalka, da je samo Slovenija odgovorna za vse, kar se je tukaj zgodilo, a ne to pa pomeni, da to, ker tudi Peter poudarja, da dejansko zaveza lahko opredeli ene pomembne cilje in se o njih pogovarjamo. A ne? In tudi verjamem, da v komisiji ne bi smela biti spuščena. Prihodni dialog je tukaj že odprt, zdaj pa odpiramo, prosim. Hvala za besedno, lep pozdrav vsem skupaj. Sem Slavko Kmetič, poslanec Demosa. Pomagal sem, bil sem aktivom pri ustvarjanju te slovenske države in me je danes sram, da smo v takšni državi, kot smo. Če sem že razmišljal, da sem v prejšnjem režimu, sem se sprašal, ali sem jaz nor, ali je režim nor, ne?
pa se je pokazalo, da je bil režim nor, ki je padel, ne, se danes ponovno to sprašujem. Ne. Ker ti ta zakon, ki pravi, da je to, da so to vojna grobišča, ko to niso, ne, in da to državni zbor sprejme, pomeni, da je ta država nora, pokvarjena, odnosno, da je vlada bratovščina zločina. Jaz se pa vrnem zdaj k osnovni temi. V soboto smo ustanovili v Hudi jami, društvo Huda jama, katere predsednik sem jaz, z enim osnovnim ciljem, odkopati in pokopati te žrtve. Tudi jaz bom nadaljevanju vprašal, kaj bo konkretno s Hudo jamo v nadaljevanju. Bi pa želel povedati, ta to društvo je mednarodno, imamo že 1000 članov, vnotraj so Hrvati, so Avstrijci, so Nemci, so Slovenci, ko smo imeli spominsko slovesno, so došli 3 škofje, 4 ambasadari, oba predstavnika in predsednika države Slovenije in Hrvaške, tako da to je, rekel, zdaj že fokusirano na mednarodnem okolju in zadeva se ne bo tako lahko končala za piste tega zakona in zato vladajoča elito, da bo na en način to, kar zdaj delajo preko tega zakona. Moje vprašanje je, kaj konkretno se bo dogajalo z Hudo jamo v prihodnosti? Ali se bojo vse žrtve odkopale in potem pokopale ali ne? Veste kaj, gospod Pinč, sadal, da če smo zelo konkretni, je gospod Vizjak kot resorni minister vzel sredstva za Rov Svete Barbare, tako da začnemo s tema. Ne? Rov Svete Barbare je odprla Pahorjeva vlada in se zapletla v neizmerne težave. Ta hip je... Ali je Huda jama po zakonu o vojnih dobiščih ali po novem zakonu? Huda jama je zato, ker je že v registru, spada pod resor ministrstva za delo, ampak glede na pomen je dosežen delovni sporazum, da komisija tudi sodeluje pri urejanju in sklepi, ki so pa seveda zelo v zraku, so ta 2016 izkop vseh žrtev, začasen prenos v Kostanco, če je možno v Škofjo Loko, in sprožitev sočasno vseh procedur, ki so potrebne. To pa pomeni, ta hip je lastninsko razmeroma ugodno, ker je skoraj vse zemljišče okrog je državno, se pravi, je interesno to območje spomenika možno lastninsko urediti, treba je urediti, glede vstopa je treba narediti procedure, ne more potekati tako, kot je do zdaj, ampak je treba procedure urediti pač z rudarskim projektom in to, kar spada, in treba je muzej odpreti noter. To pomeni, da so te stvari, ki jih mi že ves čas zahtevamo, so pač ta hip obljubljene. Je pa že, se nakazuje, da je verjetno proračunske težave, ampak tako to je. Se pravi, v Jaško 1 je po oceni še okrog 2500 žrtev, ki jih je treba iznesti, treba je proceduro lahko Jože pove, kako je to dela. Se pravi, ta fazni prenos, začasni prenos v Kostnico bi omogočil ureditev jame, da se odpre kot muzej in da se določi pokopno mesto pred jamo. To je to, o čemer se trenutno pogovarjamo. Zdaj, izkopanega je bilo približno 6 metrov globine, ne? 341 žrtev. Zdaj, to je izredno težko. To je majhen sorazmerno, majhen prostor. Sproti je potrebno delati kot sod, ne, okrog, oblagati. Maksimalno sta lahko 2 naenkrat noter. Ne. Zato jaz predvidevam, da naša ekipa, ki bo pravzaprav to upravila, če bo tako daleč prišlo, bi recimo v roku 2 mesecev to lahko dala ven. Podpori, kot je bilo takrat, ko smo začeli. Če bo to tako, potem v 2 mesecih je to lahko zunaj. Daj pa čekujte začetek, čekaj... Ne vem, to pa ni, jaz to ne znam odgovoriti, to ni od mene. Zakaj je ograja postavljena? Prosim? Zakaj je ograja postavljena? A veste kaj, a lahko... Glejte, jaz sem Roman Uleljakov, vse to že 5-krat napisal, ampak pač, če se noče slišati, se noče. Po odločbi rudarske inšpekcije je bilo treba sanirati Jašak 2, treba je bilo zbetonirati ta podpor je do 15 metra, da se ne bi vse to, vsa hribina se sula na žrtve in bi imeli res potem težave. In to, kar je tehnična zapora Jaška do nadaljevanja dela. To je vse. To ni... Je še, zakaj komisija, ne vem, če to boste vi pač povedali, ne reagira recimo na odsotnost arhivov. Ali
ima neke možnosti, da vendarle odpre tudi določeno vprašanje, ki bi olajšala vaše delo, pa olajšala seveda tudi marsikaj drugega v slovenskem prostoru. In seveda tudi komentar, da se te stvari pri nas dogajajo, tudi ta zakon nekako je šel po takih postopkih, je seveda tudi neka neprisebnost slovenske politike, vi ste že omenili poslance, in seveda človek se čudi, recimo samo en tak primer, jaz ne vem, zakaj politično ne bi tega sodil, ampak čudno se mi pa zdi, recimo, da opozicijska stranka, recimo vodiči stranki pripravlja neke zakone, v običajnih demokracijah je to tako, da pač vodilna stranka pripravlja. Ne mislim tega politično provociran, ampak postavljam razmišljanje, kje smo, da nam to govori tudi za nas, da se moramo tudi mi sami vprašati, kje je naša zavest in jaz predvsem tega, gospod Sušnik je rekel tudi cerkev, recimo, če sem zdaj kot duhovnik, kot predstavnik cerkve, apeliram seveda tudi na nas, da se o tem premalo pogovarjamo, da se premalo tudi o teh zadevah posvetujemo in tudi premalo delamo strategije, ki jih je pa treba narediti, če počemo ne zato, da bomo samo to vprašanje rešili, ampak da bomo rešili tudi vprašanje naše prihodnosti. No, jaz mislim, da je ta intervencija izjemno pomembna. Dejstvo je, da komisija se dogovarja, kot če jaz on tudi na ustanovo Memores, ki kakšne fičnike zbere in je že nekaj prekopov sama naredila. S cerkveno stranjo se dogovarjamo o sodelovanju, ampak jaz, sem po celi Sloveniji že predal in zmerom rečem, zlasti po župnijah, a nekaj drugi me skoraj ne vabijo. Če greš v drvarnico, vzameš en kos lesa, ki je takole, pa daš drugega takole, dobiš križ. Če vprašaš lastnika zemljišča na grobišču, ki je v tvoji bližini, lahko tam postaviš križ. Tako enostavno to je. Moram reči, da ta pridganje moj ni naletel na kakšen poseben poslug. Poziv škopo, če se prav spomnim. Tudi Slovenska škokovska konferenca je novembra 2013. To zadevo ni poziv objavljen in sem malo spraševal po župnike okrog in moram reči, da zelo slabo berejo škofovska navodila, ampak to se vse da spremeniti. Poglejte, če je zaveza zmogla v zgolimi rokami, brez posebne podpore cerkve, brez posebne podpore kogarkoli na tem svetu, postaviti par sto farnih spominskih plošč, pomeni, da bomo tudi ta grobišče lahko uredili. Ko se bomo začeli zavedati, da je to možno? Jaz mislim, da to res ni stvar, ki ne... In člen v zakonu je ta sodelovanje možno. Gospod Pink... Janez, prosti, ti si rekel arhivi še, ne? Ja. Prej sem omenil ta podatek o Titovi poveljniški odgovornosti, to sta Ferenc in Jamnik dobila v Beogradu. Veste, to je pa spet slovenska zgodba. Jaz ne bi rekel, da me je sred te države, pa res včasih malo je tako, da se malo zafarbaš. Ne? V Beogradu je tako, da so Jamnika skoraj zaprli, ker je pač en dokument fotografiral, ker je tam delal en oficir, ki je iz Slovenije mogel pobegati. Ne? Ampak ni to toliko problem bil srbski del, ampak je na naša gospa na ambasadi, ki je en let prekladala uradno policijsko vlogo za vpogled. Ker imamo mi stikov z gospodom Cvetkovičem, ki se je s tem ukvarjal v Srbiji, seveda mape Slovenije na enem hodniku ležijo. Če bo, ampak ker je to stvar diplomatske intervencije in ker se je Ivan Karel Rjavc, tri sorodnike umorjene strani partizanov, bi prišel, da bi se to dal narediti. Ampak ker Slovenija ima neobičajna država, to ni nujno, da se bo zelo hiter dal. Tako da viroslovna rezerva v Beogradu je, nedvomno so viroslovne rezerve v zavezniških arhivih, vi vidite, da gospod Keith Miles si zelo prizadeva, da bi ta, in tudi na angleški strani nekaj odziva je za njihovo odgovornost pri vračanju domobrancev in zlasti več kot 2 milijona Rusov, oziroma sovjetskih državljanov. Ampak to so stvari, ki se bodo odvrtele, ko bo pač normalna država. Jaz mislim, da to stanje nenormalnosti, pa pač kdor ne pobegne in se mora z njim spoprijeti. Kaj bo drugega? Gospod Marko Fenker, prosim. Ja, hvala lepa za lepo, zanimivo okroglo mizo. Zelo konkretno vprašanje imam do dr. Balažica.
In sicer me zanima, jaz kot stric, recimo moj stric je pokojna, jaz v tej banki genotipov lahko dam vzorc? Do kakšne so rodstvene razmere? Seveda lahko. Glede na to, da so kamere, bo tudi mrse koga zanimalo, ki zdaj tale program gleda. Seveda lahko. Doktor Zupaniče vam lahko pove, mislim, da je, se da malo se kaj narediti, genetika se zelo prepleta, tako da ta kolena, kot ste zdaj vi omenil, komod ste noter. Vse pa tudi pri Gorenjski smo identificirali po nečakih. Zato je zanimivo, potem ta biološka ura le ni tako, tako trpila. Ja, ja. Pa da je pa. Četovi strani so zelo, zelo dobro došli. Ja. Ja. To je biološka ura je še na naši strani. Zdaj. Ja, ja, pa da ima. Če lahko mogoče še gospod Kmetič, samo to. Tukaj čim več pritiska, tem boč. Ja, jaz bi rekel, poglejte, drugače ne bi bilo Evropsko sodišče ob sanaciji ekologije, zahtevalo tudi sanacijo mučišča. Tako to je. Jaz mislim, mi moramo zadevo internacionalizirati, mi moramo zadevo izvozati. Prosto, kaj. Nekaj držinar. Kot mi je znano, je Evropa priporočala obsodbo vseh treh totalitarnih sistemov. Dvakrat. Tudi v letošnjem. Do tega ni prišlo. Do te komisije in tega zakona, ki je pred nami, ne zaupamo popolnoma nič, ker je sistemski, enostranski in ne bo rešil nič. To je vaša ugotovitev, če bo bolj zastaviti vprašanje? Prvič, v glavnem, odnos do teh pobitih ljudi ni pošten. Javno je razno. A pa je to treba meni govoriti. Lahko vemo, da se... Čakaj, lahko vprašanje postavite, no, ti res to... Poslušte, to meni lih ni treba govoriti, no. No, samo to povem. Bom povedal. Če smo v demokraciji, me ne morate omejevati. No, če ne vnosti govorite, lahko, ne. Demokracija v Sloveniji. Gospod, čez 7 minut moramo vprašati okroglo mizo in zaradi tega... Nisem nobeni stranke, bo gledam prosto. Zastavite, prosim, vprašanje. Ja. Vprašanje je nekako, kdaj bo obsodba teh zločincev tu, a ne, ki so še živi med nami, ker hudo jamo, pri njej so pobijali, kot mi je znano, samo slovenski komunisti. To se pravi, vprašanje je tudi demonstracija, tudi obsodba totalitarnih sistemov. In dokler do tega ne bo prišlo, tudi te pokopi ne bojo človeku primerni. Če povozi avto nekega psa na cesti, bo prišla služba in bo odstranila. Gospod, hvala lepa. A ne? Gospod, če... lahko vas izzovem, ker govora nišče v tukaj nazovem, ne može dati na če žival povozi avto, na primer srno, bo klicala policija, se bo klicalo lovce, se bo to odstranilo, ugotovilo, probaj, ugotovite, ne? Dajte, če lahko, ne. Mi smo si predstavljali, da bo s prihodom Demosa na oblast z osamosvojitvijo prišlo do velikega prevrata, do velike obsodbe, da bomo postali normalna država. Po 25 letih se to ni zgodilo. Ena stvar, ki je v tem zakonu zapisana, je fajn, ker piše v prvem členu. In se sklicuje na, hvala Bogu, na točno to deklaracijo Evropskega parlamenta oziroma Sveta Evrope v zvezi z obsodbo totalitarizma. Skratka, ta zakon zdaj na zelo tankem prostoru odpira neko možnost, da smo v slovenski pravni red nekje v uradni list zapisali, ne samo, da se seznanjamo, da je nekdo nekje nekaj sprejel, ampak da pravzaprav zaradi tega je ta zakon sprejet. To je velik napredek glede na tist, kar je bilo prej. Zame še vedno nezadosten, ampak velik napredek. In zato upam, kot sem prej rekel, če smo do zdaj upali, da se bo samo po sebi začelo rešiti in da bo država nekega dne se zgodila in postala normalna, sem jaz to upanje pokopil in je zdaj treba jati očitno po segmentih in začeti po segmentih delati. Če to pomeni najprej kosti izkopati in potem javnost vprašati, dragi sodržavljani, ali razumete, da vse te kosti imamo tukaj zaradi tega, ker so bili to nedolžni prostreljeni?
Potem morda bo v naslednji fazi zraslo ogorčenje, kot se je to zgodilo ob odkritju Barbaringa Rova, da zdaj pa treba nekaj narediti. In je ta šok terapija delovala, da smo zdaj po nekaj letih sicer na žalost prišli končno do tega, da se pa stvar premika naprej. Morda bo še ena taka šok terapija potrebna, da smo pa začeli ukvarjati, pa dobro, ne mislim nihče zločinca prijeti. Ampak zaenkrat še nismo tam. Če lahko samo eno anekdoto povem. Imeli smo en sestank tamle na Rake, ko prav zaradi Mačkovca in sem tam je bilo tudi par domobrancev, teh še živih, zdaj par že pokojnih. In sem pač pojel, da mu to naredila. Ne? In pa sem pa malo vršil in ko sem not pršil, so glih držali glave skup in so rekli, da se z tega pa nič nava. Tako da, ko smo mi s komisijo 2.5 začeli, poslušajte, jaz vam nikdar v naj... Absolutno noben od nas ni vedel, da mu prišli v hudo jamo. In to, kar je nekje je treba premikati. In kar se bo premikal, se premika v zelo jasni smeri. Zakaj mislite, da so se letos znebali revolucije? Ker mečejo skrova vse, kar se da rešvati. Poglejte, leta 90 so v hipu odstranili tega Štadlerja Pepeta iz tega pohoda po poteh Ljubljane. Ta operacija skrivanja zločincev bo impozantno delo. Tako kot je, če ste z reporterjem bila, kakšna je zdaj upisana v knjigi, ne gledati stvari tako enosmerno, ampak pač ta masa rdeča, ki je bila uvožena, ima edin en namen narediti zločin normalen. In mi pa poskušamo dokazati, da to nikamor ne gre. Še eno vprašanje, tukaj le gospod Bevnajka, da bi moral, potem moramo res prihrca ključno obrvovati, če zdravstvo. V imenu civilne... Ampak vprašanje. Franca Vukošek, ampak govorimo v imenu civilne pobude, te, kar je muzej genocida in katarze. To pove jasno, kaj si prizadevamo. Mislim, da s tem, dvakrat sem že govoril na teh generalsko leto in desjansko, se strinjamo s tem, kar gospod Sušnik pove. Rad bi pa vprašal sledeče, ko je najprej bi še upozoril na to, da govorimo o morišči, ne o grobišču. Tu so samo človeški ostanki, grobišče je tam, kjer je bilo opuščeno pokopališče in se odkrivajo kosti, ker se nekaj hoče narediti. To so pa morišča, 600 morišč v Sloveniji. Vprašanje, gospod? Vprašanje je, govorimo o pokopu, zakon o pokopu. Kam pokopati človeške ostanke, da bo tudi vidno, da ne želimo, da se to ponovi. Drugič, kaj naj bo teharje, ki je trenutno veličasten spomenik, pripravljen tudi za pokope, že v samem nastajanju je to bil, za te, iz teh morišč, za grobišča, da bojo vidno. Torej, kaj naj teharje predstavljamo? Zdaj je celo leto, je vse tiho o tem, ampak 10 let, že ta spomenik stoji, vsako leto se damo občinstvo, zdaj je vprašanje za vse vas tudi. Kaj ti? Tu je treba jasno povedati, kaj ta država dela, lansko leto je razglasila za državni spomenik, državnega pomena, teharje, spomenik, spomenski park. Zdaj, če smo pri sociologiji, teharje so bile zgrajene zato, da ne bi bilo spomenika v Šentvidu. To je bil manever, ki ga je potrdila in Nova slovenska zaveza in Slovenska cerkev, ki so bili takrat če vsi zraven. In temeljno sporočilo, to je po dolgoletnem razmisleku, povem, je smeti na smeti. Tako se obnaša tudi celjski župan Šrot, ki je tam popoln kaos naredil v lastninskih razmerih in je naredil, da je stanje to, kar gospod Zabukovšek povsem upravičeno opozarja. Razglasitev za državni spomenik je bila zato, ker je bila usporedno razglašena v Sankarca. Se pravi, spet asimetrija. V teharjah je seveda stanje tako, da je stroški, če je bila izgradna te niti tretjine celotnega kompleksa približno 2 milijona evrov, okrog 500 milijonov dolarjev, so stroški zdaj taki, da v nekaj letih se vsota podvoji. Ali? Ker so ekstremni materiali in iluzija je, gospod Zabukovšek, ko vi govorite, kakšna je kostnica, to bi bilo biti za 50 skeletov prostora.
Zavrl državni zakon je pa seveda upisana pokop na teharjah, ampak teharje apsolutno niso pripravljene za pokop. In cela struktura, ki je to delala, vključno z Edvardom Kovačem, je pač ni resno mislila. Teharje niso kraj pokopa. Teharje so samo artizem, ki niti spominske table nima. Ne? Letos upam, da jo bomo postavili. Ja, naša obletna slovesnost, ne, to se pravi celske škofije oziroma župnije Teharja in pa društva Nova slovenska zaveza je redno prvo nedeljo v oktobru, to se pravi zdaj v oktobru, zdaj v nedeljo. Mi absolutno podpiramo, da se Teharje uredi kot spominski park, ki bo prikazal mlajšim rodovom vse groze tega zločinskega režima, ki je tam veljal. Nismo pa naklonjeni temu, da bi bilo to mesto pokopa. Prvič zaradi tega, ker po geografskih principih je večina teh, ki so skozi Teharje šli in končali v okoliških rovih, bila iz ljubljanske pokrajine. To se pravi, da si tudi večina žrtev in njihovih svojcev zasluži biti nekje blizu doma, že zato, da je ta stvar razumljena. Tako da bi jaz tukaj apeliral, ne, da tudi država, ko razmisli o tem, kam bi pravzaprav pokopala neidentificirane žrtve, razmišljala o tem, da je prav, da gre čim bližje domačim faram in domačim ljudem. Če zadnje vprašanje, gospod Grgur, ste res postrajen, da... Da se res vprašanje, prosim. Ja, samo vprašanje, ker vem, da smo Srečka Javni iz Raškega. Doktor Dežmana bi rad vprašal, vas sem dobro poslušal. Ena stvar me je zmotila in sicer vi ste omenili, da pregon zločincev se je že zgodil, pa je sodno palo. V času Janševe vlade je Janša poslal sodnike. Hvala lepa. To pa ni, to pa vaše mnenje. Ne vem, vi ste rekli, tako je bilo, je takrat je tako bilo. Kdo poslal za sodnik? Mogoče samo že, zdaj pa res zaključiti, gospod Dežman, če bo tempo dela taka, kakšnega komisija načrtuje za leto 2016. V kolikem času menite, da bi lahko na podlagi novega zakona upravili temeljne cilje, ki si jih zakon izstavljali? Ali mogoče lahko predvideva, koliko časa? To pomeni, če bodo vlade potrebovale vaše programe, če bodo sprijele vaše finančne predloge, v kakrem časovnem okviru? Poglejte, če bo Huda jama, recimo, v nekaj letih urejena bo to zelo lepo. Recimo, če mu rudnik Pečovnik zavrtal in če je tam dejansko par tisoč mrtvih noter, če se bo med temi 100 grobišči, ki se odpirajo, pokazal kaj, težko vam rečem, zdaj, če že Kočevski rok vzamemo, imamo najdlju šive jame, jih ne bomo, ki je tistih 2-3 tisoč dolenskih domobrancov, ki jih ujamejo in pobijajo tam naokrog, a je to dvojno brezno, ali je to rugarski klanci, premalo vemo, da bi bili lahko tako pametni, da bi odgovorili. Zakon pa mogoče, da je recimo, ne, zaključiti moramo na neki točki in ta točka je zdaj prišla. Zdaj zakon, so povedali gospodje, ni nam možnosti, neko jadro je razpeto, pa dajmo zdaj ta veter noter ujet, pa zaput naprej. Čez, recimo, čez leto dni se pa lahko znova dobimo in rečemo, evidenca po letu dni je taka in taka. Ne, veste kaj, mi se lahko dobimo, če vas problemi zanimajo v enem mesecu. V enem mesecu bo komisija mogla pokazati, kaj želi narediti letos, če jo dodatna sredstva in kaj želi imeti naslednje leto. In vsaka razprava o tem programu je zaželena. V dobrem in slabem. Hvala lepa za odrešno. Da, je bilo, da se sem jih umenil. Ja, ja, malo ni. Nišče. Zdaj,
15 let, če to ne prelezne, če je v denarju še na javno. Pred 15 leti so ljudje nam jo zamekljeni. Kaj je bilo zirati? Parcele, Jože, prav kasno, številke parcele, lastniki dovolj.